Spoštovane dame, spoštovani gospodje, spoštovani gospod dekan, spoštovani vsi duhovniki, prav lepi pozdravi, spoštovani Neuwirthovi Štajerci. Vse prisotne prav lepo pozdravljam v Jarenini. Pretekle dneve je bilo pri nas zelo pestro, intenzivno, veselo, pa tudi jubilejno. Velika gospodnica je že tradicionalno v naši občini obeležena tako, kot se spodobi. Sovpada s krajevnim praznikom in skozi pretekle dni vidimo, koliko nam pomeni druženje in dobra volja ter podpora. Vse te praznične dni namreč ne bi mogli izpeljati brez medsebojnega sodelovanja. Iskrena hvala vsem, ki ste na kakršenkoli način pripomogli, da je pretekli teden in današnji dan vse potekalo tako, kot mora, ter vsem dnevom dodajali bogate vsebine, ki so, verjamem, obogatile vsakega med nami. Posebna zahvala gre tudi dekanu, gospodu Igorju Novaku. Gospodu župniku Viliju Brglezu pa želimo čim prejšnje okrevanje in mu hkrati pošiljamo najlepše želje in pozdrave iz Jarenine. Praznik, ki ga obeležujemo, je bil med Slovenci vedno priljubljen. Gre za najstarejši Marijin praznik s koreninami v 5. stoletju in simbolika tega dne je izraz sreče nad človekom in življenjem. Menim, da smo radost do življenja prenesli prav vse, kar se je v naši Jarenini dogajalo v pretekle dni. In prav je, da tako star praznik že tradicionalno obeležujemo v središču vasi. Takšna srečanja, praznični dnevi in druženja nas povezujejo in vedno znova spomnijo, kako pomembna je vloga in sodelovanje med ljudmi. Na tak način smo veliko bolj uspešni pri svojem delu, prav tako pa ta zanos čutijo ljudje, ki uživajo sadove tovrstnih druženj. In danes tukaj se čuti, da je Jarenina kraj veselja, toplega stiska roke in gostiteljica visoke kulture, odličnih športnih dogodkov in kraj snidenja dobrih ljudi. Naj spomnim na nočni turnir v futsalu, dan odprtih vrat gasilskega doma, na pet teniški turnir, veselo druženje ob kegljaškem tekmovanju, pa večer komedije s Tadejem Tošem, nočni pohod z ogledom zvezdnih utrinkov, nogometne tekme med gasilci Jarenine in Jakoba in naši vinarji so v soboto prvi skupaj odprli vrata in nas razvajali svojo ponudbo. Ne nazadnje je vino tudi del naše kulture, izročila, zgodovine in del naših življenjskih vrednot. Včerajšnja dirka s traktorskimi kosilnicami je znova napolnila športni park, prav tako je bila prekrasna večerna rimska procesija z lučkami po vasi. Še enkrat iskrena hvala dragemu sokrajanu, gospodu Alfi Nipiču, za nepozaben legendarni in jubilejni koncert, ki ga je podaril Jarenini. Prav tako hvala vsem posameznikom in društvom, ki ste ure in dneve posvetili temu, da sta bila krajevni in farni praznik izjemno bogato obarvana. V preteklih skoraj že 4 letih smo uredili veliko projektov, sanacij, pomoči človeku, investicij in še bi lahko naštevali. V letošnjem letu bomo pričeli še z rekonstrukcijo stare šole oziroma muzeja Alfi Nipiča, Štajerske hiše glasbe, prav tako pridobivamo gradbeno dovoljenje za ureditev novega, večjega nadstreška Mrliške vežice, prav tako pa bomo dokončali še zadnji odsek Jareninske ceste. Prepričan sem, da vsak od nas opazi spremembe v vseh 4 krajevnih skupnostih. Naša želja in osnovno vodilo pri delu je bil enakomeren razvoj in temu načelu sledimo vse skozi. Rezultati dela in prizadevanj vseh so namreč vidni na vsakem koraku. In s tem tempom bomo nadaljevali tudi v prihodnje. Kajti vse to izhaja izključno iz tega, ker sledimo pravim vrednotam, na osnovi katerih delujemo. Vrednote pa seveda izhajajo iz potreb ljudi, ki jim je potrebno prisluhniti in jih znati prenesti v življenje tako, da obljube ne ostanejo besede, ampak postanejo dejanja. Ob koncu še moj poklon Neuwirthovim Štajercem za častitljivih 100 let delovanja. Prosim en aplavz za Neuwirthe.
Danes nas bodo razvajali zaključnim koncertom, za kar smo jim izjemno hvaležni. Še enkrat vas lepo pozdravljam in vam želim veselo druženje, kasneje še pod našo staro damo, Cesarsko Lipo. Hvala vsem. Zgodba je z občino Pesnica tesno povezana skozi vseh 100 let, pravzaprav lahko rečemo, najbolj pa pravzaprav v zadnjih 24-ih, 25-ih letih četrt stoletja, ko je občina Pesnica prevzela tudi pokroviteljstvo nad godbo. Glasbena tradicija male pihalne godbe Neuwirthovi Štajerci se je pričela pred 100 leti, torej z ustanovitvijo pihalne godbe, ki jo je takrat vodil Vinko Neuwirth. Že sama 100. Obletnica v letu 2022 nam pove, da je pravzaprav njeno dolgoletno delovanje družinska tradicija, ki se je prenašala iz roda v rod. Kot že poudarjeno, bo današnji koncert sestavljen iz 3 delov, kjer pravzaprav želimo prikazati glasbeno popotovanje Neuwirthovih godb skozi čas vse do danes. V prvem delu bo godba predstavila svojo tradicionalno glasbo. Ustanovitelj, komponist, odličen instrumentalist in nekdani umetniški vodja godbe Neuwirthovi Štajerci, gospod Tojne Neuwirth, je ustvaril glasbeni stil, ki je prepoznaven in svojstven. Tako je v njegovem glasbenem opusu nastalo veliko avtorskih sklad in prired. Mala pihalna godba Neuwirthovi Štajerci nadaljuje in ohranja tradicijo Neuwirthove glasbe, ki je pričara vzdušje preteklosti in naših korenin. Zato je to tudi glasba naše zgodovine, naših dedov in babic. Ponosni so na poreklo, običaje, tradicijo, zato ta glasba ostaja del njihovega glasbenega repertoarja. Mala pihalna godba Neuwirthovi Štajerci, katere umetniški vodja je gospod Max Weingerl, se vam sedaj v prvem delu predstavlja z naslednjimi melodijami. Koračnica za dobro voljo, za praznik, pozdrav iz Dupleka, veselo na delo in jetliček v vodi. Mala pihalna godba Neuwirthovi Štajerci.
prijatelji, spoštovani najbetovi Štajerci. Dovolite mi, da vam v imenu kulturno-umetniškega društva Kutka Juh in vokalne skupine Mavrica iskreno čestitam v vaši 100. obletnici delovanja. Vaša glasbena pot je neverjetna in globoko vtkana naše okolje. Zaradi tega vam moramo biti globoko hvaležni vsi, ki nas kultura in z njo lepa pesem povezuje in druži. V našem društvu smo vam še posebej hvaležni za odlično medsebojno sodelovanje. Na otvoritvah naših razstav in drugih dogodki se vedno odlično popestrili naš program. Štejemo pa si v čas, da lahko sodelujemo tudi na vašem koncertu. V našem društvu vam iskreno čestitamo, še veliko Istric navdiha pri vašem umetniškem ustvarjanju in čim več uspešnih nastopov. Vašo čast in spomin na našo pesnico gospo Ančko Šumenjak vam bomo zapeli pesem Mirjanina, katera avtorica je prav ona. V nadaljevanju pa še Avsenikovo Lepo je biti muzikant. Ja, pa bi še prosila predsednika, prosim, če lahko prideš. Iskrene čestitke v imenu kulturno-umetniškega društva. Zahvalo, da smo tako dolgo sodelovali in si želimo še uspešno sodelovanje in prijateljstvo in vse čestitke ob vašem visokem jubileju. Najlepša hvala. Ja, iz ena mala hvala. Hvala lepa vokalni skupini Mavrica iz Srenine. Veliko smo že skupaj dali nastopo, naj še bo danes tako. Uživamo z njihovim petjem. Hvala lepa. Se na okrog, mlado, srednje in staro, poskakuje urni dno, pozno v noč veselo bo,
poju griže stari bas, pantje vriskajo na glas in udarjajo z nogo, še veselo bo. Tako lepo je biti muzikant, pred odekleta, kdo je znam, njihavi fan zagodi zdaj. Veseli muzikant, potegni še enkrat svoj stari škan. Tako lepo je biti muzikant, pred odekleta, kdo je znam, je pravi fan zagodi zdaj. Veseli muzikant, potegni še enkrat svoj stari škan. Tot pa isto se drži, tu početi kaj mu ni, naj bo kad lepo doma, naj ga varje mamica. Sode kleta sem prišla, da jim godba zaigra, vsaka išče pravega, fanta vrkega. Tako lepo je biti muzikant, vedo dekleta, kdo je zan, je pravi fan zagodi zdaj. Veseli muzikant, potegni še enkrat svoj stari škan. Tako lepo je biti muzikant, vedo dekleta, kdo je zan, je pravi fan zagodi zdaj. Veseli muzikant, potegni še enkrat svoj stari škan. Tako lepo je biti muzikant, vedo dekleta, kdo je zan, je pravi fan zagodi zdaj. Veseli muzikant, potegni še enkrat svoj stari škan. Oblike z okoci pa nekaj lepega, vršanja bom sama tja, se zabavala. Danes, kot okoli te bo spet nori mega žur, in ti bo teklo bo do skoku. Svetlo, in tam na pivo spet po sarcih se iskri, a mrzlo pa še ni, eno, dva, tri. Letos, od toga prizvo takšen koga ni bilo, za pulce pude smo, ko strežimo. Od tola se že veseli, da moja dva, to mi prijeteli, in stisnem sebi pomočno, rečem si, hej ti, Šici, če prideš k meni, še zašal, za smeškom rečem fino dan. Za kringel ti roli, dva pa še poljuče se vrbi ti dan. Thank you.
soza. Ruski, ostal je len spod.
Hvala lepa. Srečen, spet sem vesel, da svet bi objel, da z muzikanti spet vam igram. Slišim tam za menoj, hej, ali za boj, prijatelji bom mi to takoj. Daj s harmoniko spet, z drobento klarnet, pod prekitara in kontrabas. Saj veste, da ta pravi je ton, če prej že bariton. Pravzaprav človek takole pogleda in prisluhne, vidi se, da je glasba, ta glasba zapečatena v teh krajih, pravzaprav, kaj ti izjemno razživeli ste se, kar je tudi prav in se z velikim, velikim aplauzom odzvali tudi na ta drugi sklop. Pred tretjim sklopom in zadnjim sklopom jubilejnega koncerta ob 100. obletnici male pihalne godbe Neuwirthovi Štajerci pa sledi podelitev priznanj. Zdaj Damirja kličem k sebi, ki bo najprej podelil priznanja in se zahvalil vsem članom
godbe. Hvala lepa, Aleš. Lahko rečem, da mi je danes čast stati tukaj na tem odru pred to krasno publiko. Vesel sem, da sem Jereninčan in da lahko Novi Virtovi Štajerci ta naš najveličji okrogli jubilej praznujemo in delimo naše veselje z vami. Res vsem hvala, ki ste nam pomagali v sklopu teh priprav, da smo lahko ta koncert sploh izvedli. Zdaj pa, da muzika tako dobro zveni, je pa prav, da podelimo in se zahvalimo našim, oziroma lahko rečem, mojim muzikantom. In tako zdaj vabim Sabrino, da pride malce bliže. Pa bomo začeli z našim umetniškim vodjem, gospodom kapelnikom, gospod Max Weingerl. Aplavz! Zraven na baritono njegova hči Ana Weingerl. Čestitke. Gospod, ki sedi zraven, kličemo ga Peter Gršovnik. Aplavz. Četrta generacija Neuwirth. Gospodič Nino Neuwirth. Tukaj je tudi njegov brat Roki Neuwirth. To so vnuki našega legendarnega Štefana Neuwirtha Tobista. Še eden iz družinskih korenin, se pravi četrta generacija, pozavnist Simon Kramberger. Gospod z največjim inštrumentom, kaj mislite kdo to? Gospod Edi Brodnjak. Na kitari, Silvo Čeh. Tisti, ki je tvorec tudi te modernejše zasedbe, je pa naš Silvo Šnofl. Pisec aranžmajev, harmonika, klaviature, bek vokal, vsestranski Silvo Šnofl. Kot smo že omenili, z nami je tudi vokalist, odličen in pa seveda bobnar, Rudi Miložič. Imamo tudi nekaj deklet v skupini, zdaj vabim na oder Tino Neuwirth. Tukaj je pa tudi njena sestra, pa tudi moja hči, Jana Neuwirth.
legendarni trometač iz Jerenine. Tvoril je veliko ime ansambla Viničarje, naredil ogromno za to pleh muziko Neuwirthove Štajerco. Govorim o gospodu Tonetu Šnofl. Hvala lepa, da mi dovoli dve besedi. Glede na to, da sem tako po letih, kakor tudi posebno po stažu, najstarejši član godbe, vam lahko povem, da sva s bratom Silvotom imela 10, jaz 11, on 10 let, ko sva tule na Hribčko živela blizu in naj je oče začel učiti muziko, ki je pa seveda bil nepogrešljiv član Neuwirthov. Takrat ni bilo vprašanje, kak je že malo pelo, kak smo malo začeli. Čez eno leto sva postala že člana Neuwirthov, odhajala z njimi igrat, pogrebe, pa tudi vesele stvari, seveda doživela marsikaj in naj povem, da sva člana Neuwirthove godbe 54 let. Veliko zgodb bi lahko povedal o tem, manj dobrih, spomnim pa se večina samo dobrih, ker je bilo samo veselo in doživeto. Moram pa dodati, da to, kar je godba doživela sedaj v zadnji petini delovanja, torej v zadnjih 20 letih, odkar je Damir Bretranec prevzel vajeti v roke in je postal predsednik godbe, to pa zagotovo je najbolj bogato obdobje in najbolj organizirano v naših stoletjih in seveda Damir je lahko z svojimi hčerami samo vzor, ne samo nam vsem Neuwirthom, ampak tudi vsem godbenikom, kako je treba delati. Sam bom čisto takole iskreno povedal, da se počasi spogledujem, ko bom dokončno stopil iz odra, ki mislim, da je čas prišel še na mlajše. Nekateri pravijo, kaj pa te bo, ko tebe več ne bo, pa z teh ostalih starejših. Pri Neuwirthih se ni bat. V tem trenutku, zdaj, ko sem ga Damira začel podarjati tele naša predznanja, sem v mislih spreletel in ugotovil, da imamo še 5 mladih profesorjev, ki prihaja glasbenih profesorjev, ki prihajajo z družinskega drevesa Neuwirth in prepričan sem, da jih bomo, tako kot so nas pri 10 letih prisilno spravili v muziko, pa se zdaj veselimo, tudi te mlade fante, profesorje, spravili na tole mesto in zagotovo bodo peljali muziko v naslednjo stoletje. Vsem skupaj, pa še enkrat, res hvala, hvala, hvala lepa. Hvala bratrancu Tonetu za ta lep oris naše godbe. Dolgo je zraven in seveda ima tudi kaj povedati. Tako da sem mu zelo hvaležen, da je stopil k mikrofonu. Zdaj pa nadaljujem še z zahvalami. Tukaj pred mano sedi prvi trometač Anton Diamat Tonček. Kot smo že povedali, je z tole muziko, godbo sodelovalo veliko znanih pevcev. Tako je danes med nami tudi, lahko rečem, domačin, pesničan Rudi Kraner. Rudi, pridi bliže.
Z nami je pa danes tudi nekaj članov te godbe, ki pa žal zaradi bolezni ali kakšne druge stvari več ne morejo igrati. Ampak so še vedno naši zvesti obveževalci, spremljevalci, feni naše godbe. Med njimi je tudi Nace, Topolovec, harmonikar, kličemo ga pa Nacek. Aplavz za Naceka. Nacek, pride. Z nami je pa tudi fant iz Ceršaka, gospod Rupert Štruber. Sedemnajst let sem bil član ansambla Najvirtovi Štajerci. In v 17 letih, kar smo vse doživeli, tega vam ne moram povedati. Moram pa nekaj reči, da sem zelo ponosen, da sem bil član tega ansambla. Hvala. Zahvala tudi vsem tistim, ki so bilo kdaj sodelovali z Novitimi Štajercimi. Bilo jih je kar veliko. Nismo pozabili njih na njih, bomo se pa na njih spomnili ob kakšni drugi priložnosti. Še enkrat hvala lepa vsem našim muzikantom, mi pa z muziko veselo naprej. Hvala lepa. Dobro, da gremo z muziko veselo naprej, misli Damer, ne gremo še z muziko naprej, kajti zdaj jaz na oder vabim, to Damer ni videl v scenariju, ne, vabim Sabrino Hudalis, vodijo območne izpostave in Zdravka Edra, predsednika sveta območne izpostave Javnega sklada Republike Slovenije za kulturne dejavnosti Pesnica, ob tem pa tudi Franjo Senčič, predsednico in Nino Butolen, tajnico Zveze kulturnih društev občin Kungota, Pesnica in Šentil, dajmo nameniti en lep aplavz, kaj ti sledi podelitev priznanj za dolgoletno delovanje v kulturi in to so podelevalci. Spoštovani godbeniki, z velikim veseljem in ponosom vam predajamo jubilejno priznanje ob stoletnici Neuwirthovih glasbenih zasedb. Dejstvo je, da si v bližnji in širši okolici ne znamo več predstavljati krajevne, občinske ali državne preslave ter cerkvenega praznika brez Neuwirthovih Štajercev. Saj šele vaši ubrani zvoki prinesejo tisto slovesno vzdušje. Svojim značilnim repertoarjem pa dober glas o kulturnem udejstvovanju v našem okolju širite daleč naokrog. Tisti, ki pa imamo ta privilegij, da lahko z vami ustvarjamo, pa vemo, da godbeništvo za vas ni le prostočasna aktivnost po službi, ampak v svoji ljubiteljski kulturni dejavnosti živite in uresničujete vrednote sklada in zveze kulturnih društev. Bogatite kulturni utrip, ohranjate kakovost godbeniške zvrsti, in predvsem ste zgled medgeneracijskega ter meddruštvenega sodelovanja. Iskrena hvala in želim vam še veliko kulturniškega zanosa in veselja ob ustvarjanju. Čestitke. Spoštovani zbrani,
Dragi Jareninčani, gospod župan, gostje, prisrčen pozdrav v imenu pomočne izpostave javnega sklada kulturne dejavnosti Pesnica. Pozdrav je prenašan tudi od sosedov iz krajevne skupnosti Pesnica in seveda v imenu okteta Pesnica. Zelo sem vesel, pa obene počaščen, da lahko danes godbenikom čestitam ob tako visokem jubileju. Še posebej pa sem vesel, ker se bila moja dolga leta prepleta v kulturi tudi z malo pihalno godbo. Ko je Tone Neuwirth, ki je naš sicer pokojni častni občan in seveda dobitnik najvišjega republiškega priznanja na področju kulture, ponovno zbral fante in naredil godbo, ki jo je poimenoval Mala pihalna godba Neuwirthovih Štajercev. Je ta godba dolga leta delovala pod okriljem kulturno-umetniškega društva Marice Karinčič Pesnica, kateri sem jaz takrat predsedoval. Zelo sem vesel in danes seveda čestitam gospodu Vangelu za vodenje, strokovno vodenje in seveda gospodu Neuwirthu kot predsedniku, da to tradicijo in seveda predvsem pa kvaliteto še vedno peljejo naprej. Ker pa je v njihovih vrstah tudi nekaj mladih, slišali smo že kar četrta generacija, pa vam povem, bodite ponosni na svoje očete, dedke in pradedke. In tudi vi se potrudite, da bodo vaši otroci in vaši vnuki ponosni na vas. Jaz vam želim še naslednjih 100 let, bodite takšni, seveda, in prenašajte glasbo iz roda v rod. Zdaj pa seveda podeljujem priznanje, jubilejno priznanje območne izpostave sklada za 100 let delovanja Neuwirthovih glasbenih skupin. Potrebno poudariti, da Mala pihalna godba Neuwirthovi Štajerci, da pravzaprav gostujejo ob stoletnici tukaj v Jerenini, ni naključje. Kot sem že prej povedal, so godba občine od leta 1996, ko je občina prevzela pokroviteljstvo, sodelujejo na večini prireditev na občinski in krajevni ravni, kot zanimivost pa naj povemo, mnogi tukaj zagotovo veste, da so v Jerenini igrali že pred 60 leti, ko je imel tukaj Tone Neuwirth tudi gostilno. V veselje in razveseljevanje krajanov so vlagali veliko energije. Pravzaprav so njihov glasbeni repertoar v zadnjih, lahko rečemo, letih, gospod Šnofl je omenil zadnjo petino, oplemenitili recimo tudi številnimi drugimi, modernejšimi zvrstmi glasbe, se na ta način približali še drugi publiki. Tako so v obdobju, predvsem zadnjih 10 let, v svoj glasbeni program dodali uspešnice slovenskih popevk in narečnih festivalskih skladb Vesele jeseni, ki jo vsi zelo dobro poznamo. Te skladbe so pravzaprav postale zimzelene melodije, so nostalgične in seveda prijetne za naše uho. Z novejšim glasbenim repertoarjem so postali stalnica nastopov, ki so bili povezani z našo najstarejšo trto, ki jo najdemo na Mariborskem Lentu. Kot največji uspeh pa si štejejo nastope na največjih štajerskih martinovanjih v Mariboru, ker so si delili oder z najbolj popularnimi glasbenimi skupinami v Sloveniji. Avtorja glasbenih priredb, ki bomo jih slišali v tretjem delu, sta Silvo Šnofl in pa Boris Rošker. V idilične čase slovenske popevke pa nas bodo popeljali pevec in bobnar Neuwirthovih Štajercev, Rudi Miložič, in glasbeni gost, prej bil tukaj na odru Neuwirthovih Štajercev, vsestranski glasbenik Rudi Kraner, ki je z Neuwirthovimi Štajerci prvič sodeloval že pred več kot 30 leti. Naslednjih 6 sklad nas popelje v tiste vesele čase, na katere imate, imamo vsi zagotovo lepe spomine. Odzibajte se vanje s pomočjo glasbe Neuwirthovih Štajercev. Thank you.
težko verjeti, da sa leta so mimo in prijatelj zgubili, zdaj smo tu si vsi. Na eko predoblo, vizno isti obrazi, so se dneve prestali, bil je drugi dom. Čoki in puma, tudi pero in jura, pa še puli in tona so učili se. Zrake dijake, da le šola je važna in da šprica ti pače, grdi gre. To bil je izlet, prva šola se k nas ki imeli smo še čas za špas. To bil je izlet, vsak večer družije mlade se, tovarištvo lase. To bil je izlet, danes panovo se vašo je, zato pa naj se to. Levo spomino to iz mladih dni preteklosti. Toti presneti, štajerski kleti, Bogi naš Joža, žena ga Boža, rad bi ostal še, pa more dobu. Prikne je glave, rad sma za babe. Štajerc je pravi, rad se bo stavi, da ben še njesu, nime dobu. La, la, la. Štajec nas se veseli. La, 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 la. Zapojmo si. Štajec nas se veseli. Tisoč noči, ki večni, če sploh ne veš, da so kdaj bili. Vzemi le en dan, ki skril si ga tja na srčno stran. Pozabi ga, nikoli več ne bo. Dobar dan še pijan, na okrog razmetan, kot se veter podan, čez tihe poti. Od nekog prihromi, se okrog zavrti, da obstane korak, lepo
zvuki gitar, kod si hodil mornar, sotre sam bez zaman, zaokružile dan. Kako da se sviši glas morja, gori gra. Zdaj še pa je prišel drugi Rudi. Da. Pri Novi Vetovi Štajerci skozi poje Rudi. Vse eno, kjer je. Šantl falit. Se greje, do vrha solznema oči. Si prve vsak zelene veje, tak presmeci. Na enem kraji črne goše, na drugem zlati kruh rodi. V pravi srečni človek še živi. Jesen bogata, no košata, za boje med vinogradi. Par ti pa mojo grešno dušo greje mi. Pod nogami mi vjutro škriple, pr peči vsak se bolj drži. Doma pa o Božiču še diši. Srci si doma, dežela Štajerska, od Torbisko Podgorja, zelena Štajerska. Vsi dolzi sedemo, to gremo stavar par. Nebeli kruha mreže, sladko vince streže, to ta naša Štajerska. Še zašpila, bolj trdo, ker več nisi mlad, da ti me ljubica spečuješ, kak bi rad. Zdaj pridejo spet lepi cajti, klobotec lepi mi bo pel, bogato dobri Štajerc bo živel. Grejo! Dežela Štajerska, od isto pohorja, zelena Štajerska. Sinci, volci, sedemo, ko gremo stavrha. Debeli kruh nam reže, sladko vinci streže, to ta naša Štajerska.
naši srci si doma, dežela Štajerska. Od Gorica do Horja, zelena Štajerska. Sinci dom si sedemo, pogremo s taberka. Debeli kruh nam reže, slatko vinci zveže, toda naša Štajerska. Debeli kruh nam reže, slatko vinci zveže, toda naša Štajerska. Juhej! Hvala lepa. Tak zdaj bomo pa še eno od prvega mariborskega rokerja. Karli Arhar je bil en prvih mariborskih rokerjev, za tiste, ki ne vete, on je imel prvi ledraste črne hlače, s katerimi je po Mariboru hodil. No, Damir, ti se spomniš še to? Za dva, rukzak pa stari vir, na hrbti mi bil ja, ki ni, ki ždi sem ja, lep monoga, ko cilam pjeda vidim pa, ne strelim mi dar pravega. Čitro fingres, pa vam zabir, pokažem vam, kdo je skovir. Žiter goč me dregajo, pijem ga da vrat me bo. Iti jaka srna čaka, napasal si bom bir, napravite špalir, čitro fitness, pa dan zapir. He, he, hejc je bil on den, ja ne vem, ne povem. Napunni so mi gvir, s patroni praznimi ludir. Cigla poknem zajca ni, se trese pečte goč preži. On den snjezn bil na vse, kolege stare jagerske. Čitro fignes, pa dam zapir, pokažem vam, kdo je skovir. Žiter goč me dregajo, pijem ga vrak me bo. Kitijaka srna čaka, napasal si bom vir, napravite špalir, čitro bi gre spadam za pir. In to dva. Ja, zdaj ste čuli, kak poje skozi en Rudi. Zdaj bomo, da zdaj bomo pa naredili, da bo ta dva Rudi apela. Ha? Pridi bližje. Kar najkrat prideš ti sta, zvila leta, ko mladost zavedno tvoja bo izpeta. Takrat spomniš se na svoje rodno mesto, ki kot deklica zaljubljena je zvesto. Tu si sanjal, tu si prvič se zaljubil. Jaz tudi, smo ti dva. Zotem firtlo prosil vzor in ti zubo. Potem firtlo prvo solzo sem potočil, ja, ja. Tu pod govorjem je zrasel mal mi si dolgo.
mesto. Sune se spreminjaš srcu, si mi zvijesto. Res vidu tuja mesto, in dežele, tak je to. In spoznal, da je najlepše tam, tam, kjer sem doma. Rad ima toto naše lepo mesto. Spoštovane gospe, dragi gospodje, domačini in vsi tisti, ki ste prišli od drugod, od daleč, od blizu, skratka vsem en lep pozdrav tudi v imenu samih nas, muzikantov, najvirtovih Štajercev. Da ne bom predolg, vse je bilo danes že povedano, vse o vsem, vse o nas. Najmanj pa je bilo povedanega danes o našem predsedniku, o našem človeku, o naši gonilni sili, o našem Damiru Neuwirthu. Damir, prosim, če se nam tukaj pridružiš. Damir, jaz se ti v imenu nas vseh muzikantov iskreno, iskreno in globoko zahvaljujem za tvoj trud, za tvoje potrpljenje, za tvoj nesebični trud. Skratka, ne rečem, ne morem, nimam besed. To je človek, s katerim lahko govoriš zjutraj, poldan, zvečer, po noči, skratka, on je človek, ki prisluhne in je tista, zdaj bom tak v narekovaji povedal, v našem orkestru, tista soha, po kateri se vsaki muzikant čoha. Z enim skromnim darilom, z eno pozornostjo se ti zahvaljujemo in naj te tole spominja na tole okroglo stoletnico, ki si jo organiziral tukaj v tvojem domačem kraju v Jerenini, za kar smo tudi mi muzikanti seveda ti iskrežno še enkrat hvaležni. Tole skromno darilo naj vaju za tvojo sopotnico spomni, da si mogel za to stoletnico dost delati, dost trpeti, dosti nas poslušati in biti dost angažiran za to, da si to, kar danes mi vsi skupaj vidimo, vkup spravo. Damir, iskrena hvala in še enkrat najlepša hvala za vse. Lahko samo rečem našim dekletom, fantom, hvala z veliko začetnico. Čudovito je z vami delati, res smo naredili eno krasno zgodbo, napravili temelje
tem našim mladim in verjamem, da še bo glasba, zvoki Novjetovi Štajercev dolgo zveneli po naših krajih. Še enkrat iskrena hvala vsem našim muzikantom. Da smo lahko današnji koncert izvedli, ga že skoraj pripeljali do konca, nam je pomagalo res veliko od društev, od same občine, krajevne skupnosti in bi se rad tudi seveda zahvalil za enim tem priznanjem. Občini Pisnica pa bi gospodu županu to ne predal. Gospod župan ima velik posluh za našo muziko in nam res stoji ob strani ter pomaga. Zahvala sledi tudi Zvezi kulturnih društev občin Kungota, Pisnica in Šentilj. Vabim predstavnico, gospod Franjo. Vabim pa sedaj predsednico naše krajevne skupnosti, gospod Sandro Kurnik-Zupanič, ki je res pripomogla, da smo uspeli za to prireditvijo. Velik trud je tudi vložila za izvedbo te naše razstave ob 100-letnici. Sandra, iskrena hvala. Današnjo prireditev, se pravi z plesnimi vložki, so pa popestrili naši prijatelji z mojim bratrancem na čelo, gospodom Danilotom Novirtom, folklorna skupina Šmarječani iz Pernice. Danes so z nami sodelovali tudi dekleta, ki so bile tukaj pred nami, pred odrom. To je mažoretna skupina iz Pesnice. Ne vem, če katera deklica še tukaj. Tudi njim iskrena hvala. Veliko delo je tudi naredila naša Sabrina Nina. Sledi zahvala območni izpostavi Javnega sklada Republike Slovenije. Kulturni dejavnosti Pesnice pri Mariboru. Veliko, kot sem že omenil, smo imeli pomoči od društev in pa še posameznikov, pa bomo ob drugih priložnostih podelili priznanja, zdaj pa jih samo preverim. Zahvala za pomoč pri izvedbi koncerta Turističnemu društvu Oltar iz Jerenine. Našemu prostovoljno gasilskemu društvu Jerenina, hvala lepa. Našemu povezovalcu programa, gospodu Alešu Priglu. Kulturno-umetniškemu društvu Kut Kajuh Jerenina.
Hvala lepa tudi Dveri Paksom. Za pomoč pri izvedbi razstave se zahvaljujem Neži Krampel Neuwirth. Hvala tiskarstvo Tisk Žele. Našemu gospodu dekanu, gospodu Igoru Ignacio Novak. Za pomoč pri postavitvi razstave moje sestri Martini Neuwirth. Hvala tudi FS 13 Tisk. Našemu fotografu, gospodu Matjažu Vigele. Da smo danes tukaj med cvetjem, pa je poskrbela gospa Daniela Želizinger. Hvala vinogradništvu Jarc Marko iz Vajgna. Našemu Tomažu Jažekovič kot bobnarju in pa seveda firma Estrih & Ambrož. Za snemalno kamero gospod Jan Kozmik. Hvala gospodu Jaka Kurniko, ki je naredil te čudovite prislikave na našem tem prizorišču zgoraj na razstavnem mestu. Hvala lepa. Hvala tudi gostilni Lipa. Hvala našemu snemalnemu mojstru, ki je poskrbel za to odločitev, gospodu Jureto. Predvsem pa hvala vsem, ki ste prišli danes, da ste tukaj tu popoldne praznično, dvakrat praznik. Praznik vnebovzetja, Marijinega vnebovzetja in pa seveda naša stoletnica. Res iskrena hvala, da ste prišli. V vaši družbi je bilo prijetno in ste pokazali, da ste naši tisti zvesti feni oboževalci Neuwirthove Štajerce. Iskrena hvala vsem, še sledi ena skladba, pol pa se lahko še družite tukaj naprej, malce pokremljate z prijatelji, z našimi glasbeniki in pa si tudi ogledate zgoraj še tole našo razstavo. Zadnji del pa bo gospod Aleš Veda še napovedal. Posvečamo skladbo Stari prijatelj, Alte Kameraden, vsem muzikantom, ki so od kdaj in od nekdaj, pa vse do danes, igrali z Neuwirthi oziroma z Neuwirthovimi Štajerci. Hvala lepa vsem skupaj vam. Še enkrat, res vse skupaj, lepo praznovanje, pa predajam besedo našemu Alešu. Tako, drage Jareninčanke, dragi Jareninčani, okoličani, vsi gosti je danes tukaj, ker smo malce improvizirali scenarij, pa je v redu tako, v Jarenini smo iznajdljivi, vedno smo se znali prilagoditi okoliščinam in ni vrag, da se ne bomo naprej in ni vrag, da bomo preživeli več kot tisoč let. Je tako? Zato bom jaz se tudi ne držal scenarija, pa bo to moj zadnji nagovor, ker zato, da pridem znova po zadnji skladbi na odr, pa se vam zahvalim, pa vas povabim na neformalni del, je brezpredmetno, ker lahko to storim še zdaj. Naj se vam zahvalim, da ste prišli, da ste dokazali pravzaprav, to je malce moja osebna nota, ni v scenariju, da ste pokazali, da smo za kraj. In tako kot je dejal pokojni nekdani ameriški predsednik, pa bom zdaj malce parafraziral, v prihodnosti, glede na dogodke, ki jih oprizarjamo od leta 2019 naprej, ko je tudi na občini zavel svež veter, se vsakič sleherni Jareninčan mogoče naj reče, kaj lahko jaz naredim za kraj, ne kar lahko kraj zame. Kraj zame je že naredil. Kaj lahko vsak od nas naredi za kraj, tudi s tem, da se tega udeleži, da pomaga in da pokaže, da smo v Jarenini doma složni ljudje,
ki bomo tudi v naslednjih letih in desetletjih negovali kulturno tradicijo, en del te je tukaj in bomo pokazali, da je naša bogata zgodovina utemeljena na pravih temeljih in jo bomo negovali v odnos do naših prednikov in predvsem, ker imamo veliko, veliko odgovornost do prihodnih rodov, zato da ohranimo ta kraj, da ohranimo osnovno šolstvo, kulturo, kajti če bomo izgubili, ne vem, osnovno šolstvo, osnovno kulturo, potem tudi ta kraj ne bo obstajal. In naj bo to apel ob 883. letnici tega kraja, da gremo v nove zmage, v nova desetletja, z združenimi močmi in da se v sleherni dan vprašamo, kaj lahko jaz naredim za mojo Jarenino. 15. august 2022, živela Jarenina, sedaj pa v izvedbi Karle Tajke, Noj Virtovi Štajerci in kot bi dejali za ta čas in ta praznik primerna skladba, ki pravi stari prijatelj, živela Jarenina in srečno! Thank you.
Radi se vsi imejmo, saj pisem druži nas. Kdo ne ve, kako priliže se, saj par besed, kada si čisto sam. Ogrešam vas, prijatni mladi kliv. Ostanimo prijatelji, najbolj vesel kot isti dnev. Pozdravim si prijatelji, smo do noči prepevali. Ostanimo prijatelji, zdaj najbolja beseda ta, pesmi naj družba nam živi, še dolge. Ooh.